Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji, prav tako zimsko obarvani pravljici bomo spoznali ježka, ki ga je ob hudem zimskem mrazu zaskrbelo, če morda njegovih prijateljev ne zebe in morda potrebuje njegovo pomoč. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovov Ježkov dom, ko pride zima. Ježki po zimi večinoma spijo, toda ta je še vedno buden. Zelo je radoveden in se hoče naučiti vse o naravi. Nekega hladnega jutra je ježek pogledal skozi okno. Wow! Takoj se je oblekel in šel ven, toda vse je bilo videti drugače. Kje je trava in listje? Je vzkliknil. In nič več ne dežuje, zdaj sneži. Nepričakovano je zapihal močan veter in s seboj prinesel hladen zrak in še več snega. Huš, huš. Ježek je zadrgetal. Tudi druge živali najbrž zebe, je pomislil. Prav gotovo bi jim koristila moja pomoč. Brr. Ježek je začel klicati žuželke. Metulji, čmrlji, pikapolonice, kobilice. Potem pa je zagledal staro deblo in pokukal van. Njegovi prijatelji so bili pokriti z listjem in so trdno spali. Ježek se je potem spustil do reke. Toda v strugi ni bilo vode. Zagledal je le led. Pozdravljeni vsi, je zaklical. Ali ste dobro tam pod ledom? Mi smo dobro, je odgovoril rak. Udobno smo se namestili kar na dnu reke. Ježek je zapustil reko, potem pa je zaslišal hrup, ki je prihajal iz podzemlja. Miške? Veverice? Krti? Ali ste dobro? Jim je zaklical. Hej, Ježek, je odgovorila miš. Mi se imamo lepo. V našem domovanju je toplo, pa tudi hrane imamo dovolj. Tudi mi imamo hrano v izobilju, je zaklicala veverica z najbližjega drevesa. Imamo jagode, gobe in oriške. Vse to sem nabrala že jeseni. Vsi se zdijo tako srečni, je pomislil ježek. Zdaj bom pogledal, kaj počnejo še drugi moji prijatelji. Na jasi je zagledal volka in lisico. Lisica, volk, se v tem snegu dobro počutita? Jo je vprašal. Mi se imamo super, je odgovoril volk. Naši krzneni kožuščki nas dobro grejejo. Igraj se z nami, mu je zaklicala lisica. Malo pozneje, je odgovoril ježek. Najprej grem pogledat, kaj počnejo zajčki. Poglej. Videti je, da ti je v tvojem krznenem kožuščku prijetno, zajček, je dejal ježek. Saj mi tudi je pritrdil zajček. Prav tako, kot je prijetno tebi s klobukom in šalom, ki te grejeta. Ježek je opazoval zajčke, kako so odskakljali naprej v gozd. Hop, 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 hop. Ko so zajčki odšli, je ježek pomislil na medveda. Najbolje je, da grem kar pogledat, ali morda potrebuje mojo pomoč, je rekel. Tudi jaz grem s tabo, je zaklicala sova. Ps, nikar ga ne zbudi, mu je šepnila sova.
Medved bo spal v svojem brlogu vse do pomladi. Ježek se je nasmehnil. Medved zimo prespi prav tako, kot jo prespim jaz. Ježek je zagledal nekaj ptic na veji. Uboge drobne ptičke, je zastokal. Prav gotovo vas hudo zebe. Čiv? Zaposlene ptice so se zasmejale. Čiv, čiv, ni nam hudega, Ježek, mu je pojasnila ptica. Nekatere druge ptice so za čez zimo odletele na jug, mi pa smo rajši ostale tu. Ježek je bil zmeden. Toda zakaj tudi vi niste ta čas odletele na jug? Se jim je čudil. Nas mraz prav nič ne moti, mu je odgovorila druga ptica. Poleg tega imamo tople domove, prav tako kot ti. Čuv, čuv. Wow, je pomislil Ježek. Vsi moji prijatelji so pripravljeni na zimo. Narava je poskrbela prav za vsakogar od nas. Doma je šel Ježek naravnost v posteljo. Moji prijatelji so na varnem, je pomislil. Zdaj tudi jaz lahko mirno zadremljem. Prav hitro je zaspal in dremal vse do pomladi. Ja, bravo, Ježek, kako si skrben. Sedaj pa res lahko tudi ti v miru zadremaš, ko si ugotovil, da so živali, vsaka po svoje seveda, poskrbele, da jim bo v zimskem mrazu prijetno toplo, ter da bodo imele dovolj hrane. Super pravljica, kaj ne? Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Ježkov dom, ko pride poletje, v kateri boste spoznali današnjega knjižnega junaka, Ježka v poletnem času, ko je narava s toploto ter obilico hrane poskrbela za prav vse živali, tudi zanj. Lepo se imejte, bodite tudi vi skrbni do živali v tem mrazu. Pošiljam vam en Ježkov zimski pozdravček. Čau, čau! Lepa pravljica. Bravo, Ježek, ti si pa res tako skrben, boš pa lahko v miru predremal, ne?